Zdaj pa še k enemu državljanu, ki premalo trenira, to je državljan po imenu Fakim Sajko. Ki se je tokrat lotil temo, teme, ki je zelo blizu, pravzaprav preblizu. Dajmo reči, da mu tema vozi za ritjo. V naslednjem prispevku nam bo namreč povedal več o slovenskih voznikih. Poglejmo. Jure, lep pozdrav. Ja, von po nafti. Predstavljaj si, poln tank, prazna cesta in veter v laseh. Ja, par men že dolg ne. Vse več nas je na cesti in vse več vas ne zna voziti. Pa ne mislim tebe, kad to gledaš. Ne, ne, mislim druge. Mi dva znava voziti. Ja. Jaz malo bolj kot ti, ampak kaj bi jaz dal za čase, ko ni bilo dvopasovnic, pa semaforjev na rondoju, pa ko si se na izpitno vožno priperil kar s svojim avtom. Danes imamo pa dve skrajnosti. Na en stran imamo tiste voznike, ki so na cesti toliko zgubljeni, da še njihova navigacija obupa nad preračunavanjem. Na drugi strani imaš pa une, ki se jim toliko mudi, kad da bi potval nazaj v čas in jim v bistvu za varnostno razdaljo dol visi. V bistvu sploh ni prostora, da bi jim kaj dol visil, ampak ga imajo kar direkt v vašem avspuhu. Če potegnemo črto, ja, eni jo bojo prevozil. Za ene bi bilo boljš, če bi jim navigacija že na začetku rekla, čez točno en meter zapeljite v garažo in pojdite na vlak. Bedak. Na cesti imamo ali preveč agresivne voznike, ali pa preveč pasivne. Eni norijo, drugi spijo. Eni nikoli ne dajo žmigavca, spet drugi pa sploh ne vejo, da imajo pržganga. Ampak vsak Sloven za sebe prav, da zna boljš voziti kot tisti, ki so pred njim in tisti, ki so za njim. Eni pa sploh ne vejo, kaj je za njimi. Veš, in jim je v bistvu tudi vse. Zato sem se odločil, da grem malo potestirati, koliko dobro vozijo Slovenci. Dobar dan. A vi mislite, da ste dober voznik? Upam, da sem. Ja, absolutno. Jaz mislim, da ja. Ja? Ja, mislim, da ja. Jaz sem še mlad voznik, tako da... Mislim, da kar na uredu začetek. Ok, kle si pa živ si. Ja, to je pa to, kar je važno, ne? Okay. Ja. Vi mislite, da najslabš voz? Mariborčani, Koprčani, Celjani ali Kranjčani? Cepci. Ne bomo zanikali Celje, absolutno, ne, ja, ker smo ostam. Tako da mislim, da Kranjčani. Ne, pravilni odgovor je moj sosed. Moraš razmišljati izven okvirja. Okay. Ti je jasno, kaj je tale znak? Delo na cesti. Ali pa nekje, delo nekje. Ne, to je v bistvu, da... Prikazuje to, da bo čez 100 metrov zihar en na cesti delu, trije ga bojo pa gledali. Kdo ima tukaj prednost? Rdeče vozilo ali modro vozilo? Rdeče. Ker ima rdeč avto. Ne, vidiš napaka, modro ne, vozilo je BMW. Ja, BMW, jaz tudi nisem delil, ja. BMW ima vedno prednost. Ne? A misliš, da bo vse ta problem, ki ga imamo v Sloveniji, da je agresivna vožna, da ljudje, eni so premalo, veš, prepočas vozijo, eni prehiter. A misliš, da bo to rešil to, da bomo imeli samo vozeča vozila? Ali si malo bolj skeptičen glede tega? Bolj skeptičen, ker bojo težko vozila po naših cestah. Upam, da se bojo znajdle. Ne verjamem preveč tem umetnim inteligencam. Ne, na boja. Ne? Še no. Še zmeraj človek, po moje, mora biti za volanom, ne moreš to. Sam, ali se vam ne zdi, da je za volanom preveč cepcev? Preveč. Ja, Jure, vsak ta prav Slovenc za sebe prav, da zna dobro voziti. So pa, kar se samovozečih vozil tiče, zelo skeptični. Za razliko od mene, jaz komi čakam, da bojo samovozeča vozila, da bom lahko udrl v program sosedovega avta in ga sprogramiral tako, da ga bo ta na mesto službo apelil direkt v graben. Ne, ljudje, resno. Vsi lahko nekaj naredimo, da izboljšamo svojo vožnjo, kot da dajmo skupaj roke in izboljšati varnost na naših cestah. In kot je že dejal tale, kaj že jaz, kot je profesor Fakim Sajko, ne pusti se okužiti z gonim raje okužbo, ker potem se boš jutr verjeten vozil s pogrebno službo. Toda ljudje ne drugih stvari med vožnjo početi, mislim, razen mene, jaz lahko. Hashtag multitasking. Lep pozdrav v studiju. Sem upal, da bo padec usoden.
Včasih so želje prevelike. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.